Mamo se koga. Grem pogledat. A sem že jaz? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljeni. Kar usedite se. In? Kako smo danes? Ja, super. Pa vi? Tudi v redu. Mogoče bo še boljš, ne? Mogoče. Ime? Janez Mlinar. Izobrazba? Ja, imam. Srednja strojna. Ste kaj študirali? Ja, tudi. Najprej sem eno leto študiral strojništvo, pa potem eno leto kitajščino. No, zdaj sem pa vpisan na evropskih študijah. V redu. Ja, imam kar širino. Ja, lahko bi se tako rekel. Delovne izkušnje? Vse šteje. Vse šteje, no. Potem imam točno 3 leta. S študentskim delom. Ja, no, naprimer. Najprej sem pri enem privatniku delal na stružnici približno 5 leta. Pa pri eni firmi sem razvažal sadje in zelenjavo skoraj 1 leto. Pa na višini sem delal približno 5 leta. Pa razna krajša dela, bolj podrobno sem napisal v CV-ju. Ste imeli kakšne odgovorne naloge? Ja, ta s sadjem in zelenjava je bila kar odgovorna. Sam sem pisal naročila, knjižu, razvažal, zlagal. Izpit B kategorije torej imate? Vse pogoje izpolnjujem. Tudi kaznovan še nisem bil. Odlično. Potem pravite, da ste sposobni samostojnega dela. Ja, po moje, no. Kaj bom pa delal? Ne vem, če si predstavljam, kaj dela direktor. Ja, to je kar odgovorna služba, ampak delo je zelo preprosto. A? Glavno je to, da ravnate odgovorno in skladno s tem, kar se dogovorimo. Koliko je pa zaposlenih? Samo vi. Ja. Komu bom pa potem direktor? Firmi. Ja, ampak, kako bom pa vedel, kaj moram delati? Glejte, vam bova midva pomagala, ne? Vi boste samo tu in tam kaj podpisal in enkrat na 3 mesece boste šli službeno na Kajmanske otoke. A ja? Samo, a ni tam malo drago? A bom dobil dnevnice? Ja, pa že. A pol bom prav tako? Prav v hotelu? Ja, to vam vse mi organiziramo. Okej. Ker couchsurfing je tam res težko dobiti. Koga? Couchsurfing. Z namestitvijo se vam ne bo treba obremenjevati. No, se pravim, da še nikoli nisem bil direktor. Ni tako zahtevno, kot se sliši. Hitro se boste navadili. Kaj bom moral pa podpisovati? Nič posebenega. Čisto vsakdanjo direktorsko dokumentacijo. Pogodbe, nakazila, dokumente. V redu. Sam... A vas kaj skrbi? Ne, mislim ja. A bo mogel sam kaj se odgovarjati za te pogodbe? Odgovarjati? Dogovarjati. Ja, kako to mislite? Pač, dogovarjati za posle. Ne vem, če bi to znal. Ne, to vam vse mi pripravimo. Aha, okej. Ker s tem pravnim jezikom se res nič ne znajdem. Še nekaj sem se spomnil. Kaj? Koliko imam pa dopusta? 2 dni. Aha, v redu. Se pravi, če bi jaz zdaj začel delati. A bi bil problem, če bi mogel čez 1 mesec sam za 1 teden dopust? Imam že rezerviran. Ne, najbrž ne. Super. No, imate še kakšno vprašanje? Ne, mislim, da ne. Sliši se kar v redu. Skoraj predobar, da bi bil res. No, sej, za minimalno plačo bo pa kar v redu. Ja, ni veliko dela. Tako tudi plačilo ni veliko.
Jaz sem to pa danes ni nikjer, veste, tudi če je velik dela. No, sam, če sem pa jaz direktor te firme, ne? Si pa najbrž lahko sam dvignem plačo. No, ni čist tako, ne. Plača je del vaše pogodbe o zaposlitvi. Ko enkrat podpišete, se strinjate tudi s plačo. Aha, no vse pravim, da se ne zastopim na te pravne zadeve. No, ampak... Kakšno stvar si pa najbrž lahko kupim na firmo, ne? Prosim. Ali pa vsaj kakšne potne stroške izplačam. No, o podrobnostih se bomo še dogovorili. Ker... Najbrž imate tudi vi dva kakšna korist od tega, da sem jaz direktor te firme. Mi dva? Ja, ali to služba ponujata iz čiste dobrodelnosti? No, hvala, ker ste prišli. A pa sem dobil službo? Vas bomo poklicali. Aha, okej. Nasvidenje. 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 Ja... Danes pa res težko najdeš poštene ljudi.